A na mes bušička ste zavili. Ega, vedo ti maska, dolje, bi bolj lep. Se ne imam, ja. Imamo ga abuh napad. Baha, ko ima tako krasno familijo. In še vnuke imamo danes zraven, ne da? 10 otrok. 10 otrok imava. In to z enega zakona. Mama je bila kar plodna. Čestitke za ta grad, dvorec. Če kdo se sprašuje, kaj naresti za gradovi, je tukaj odgovor pri vas, kaj se da naresti z nič? Ja, gradovi imajo velike zgodbe in jaz mislim, da ljudi mi treba predstaviti zgodbe. Težko je, če grad obnovi z velikimi sredstvi, potem pa je dati nekaj noter, par slik ali pa mogoče neke kamnine. Jaz mislim, da grad potrebuje zgodbo, življenje, da prihajajo v goste iz drugih gradov in tako kot danes, ko je tukaj pri nas na obisku postriška gospoda. Veliko krat vas vidimo na televiziji, ne? Kako se počutite tudi kot medijska zvezda, recimo? Ali to kaj pomaga pri vašem poslu, da ste več obiščajo ljudje tudi? Vine, pa naši.
da bi bila medijska zvezda, se ne čutim, da bi bila. Zbolj se mi zdi, da je prepoznavnost pomembna za to, da ljudje vidijo, da se delajo zgodbe, da se da narediti pravljica, ker veste, v gradu ni avtohtonega pohištva. V gradu je pohištvo, ki ga ima grofica rada. In zato pridejo pogledati zbirko in nekako se poistovetijo s to zgodbo. Drugače seveda mediji naredijo svoje, včasih lahko tudi slabo, ampak jaz sem premagala to slabo in sedaj mediji pišejo tudi lepo o meni. Ja. Mene zanima, kaj pa stroka recimo, kaj pa ministrstvo za kulturo? Vam je že kaj ponudilo podporo ali pa mogoče kakšno sodelovanje v smislu pomoči, kakšne strokovnih nasvetov? Ja, seveda. Ko sva šla v podpis pogodbe, je bil prvi pogoj, da sodelujemo tudi z Zavodom za spomeniško varstvo. Vse oni imajo znanje, kar je za nas zelo pomembno. In tukaj v tem primeru lahko rečem, da smo krasno sodelovali in jaz sem zelo ponosna, da z Matevžem Remškarjem, ki dela na ZVKD Kranj, smo naredili kar veliko skupnega, zato da danes naša razstava stoji. Ja, jaz se vam zahvaljujem za povabilo. Zato čudovito danes gostijo tukaj, pa da ste Ojciško gospodo tukaj gostili in vam želim še veliko uspehov in dajem in upam, da bomo kaj tudi sodelovali v kakšnem medijskem dokumentarnem projektu ali pa za... Kar naredite za gradove, kar naredimo za gradove, je v slovenskem svetu zelo pomembno. Ljudje se bojijo tega, da bi delali na gradovih, ker imajo nek prizvok takoj povojnega stanja. Ampak, a veste, grad je bil nekaj imenitnega. Oblečilna tehnika na gradovih je bila nekaj imenitnega. Glasba je bila nekaj imenitnega. Dajmo se probati povrniti v ta čas in probajmo glasbo poslušati, obleke nositi in obuditi sočloveka, ki vam stoji nasproti. Ker tisti človek, ki stoji na nasprotni strani, je tisti, kateremu mi ti ali jaz, ali kdorkoli, lahko povemo, da je svet lep. Hvala lepa. Spet grofico poprosila, da bomo lahko šli v prvo nastropje malo po gradu. Maj se bote razporedili, da vas Klemen potem malo posname, potem bomo pa včas zaključili, ali pa če, kako bote rekli, v glavnem, na vrhu je kar nekaj soban. A se niste dosti? Halo, mene poslušaj. Lahko imam besedo. Grete pa tule odzade in odzade je tudi stopnice, na prvo nastropje pa za stopnico je tudi WC, če kje rabiš. Vršiški posnetek. Jaz imam pa cukre, mi ga nima. Kaj imaš? Pa Hani, lepo vreme ste naredili. A ne da, danes je pa naš dan. Naš dan je danes. A poznate našega grofa Šampana? Ja, poznam. Kaj smo sabloma? Ja, sabla njegova je. Pridi, muca moja. To je pa naša ta mala ljubica. Ja, smo videli na ponijo. Ja, na ponijo je bila. Ja, imamo konjička, ponja in tega... In grajskega psa. Ja. In grajskega psa. Pet po grajskega psa. Ma še imamo enega, mi vidite, za pridi. Dok se bo, dok se bo. In grajskega psa. Grajski pomoč. Ki je raj.
miza. Še kaj potruditi, tudi da tole je majino delo, grof se je tule malo igral, pa nam je zelo všeč, je zelo inovativen. Tak, da naprej se ravno kar dela oziroma danes postavlja Antonetina soba, zato smo tudi celili to pohištvo pa te zadeve. Za tamle zadaj, za gospemi, je pa v bistvu na sprejemnica, ki je nekoč bila kot glavna pisarna tajništvo. Ko so še bili otroci tu in to je v bistvu soba naše gospe, ki je pete grofice, ki je iz Prezvora domačinka in ona tukaj v bistvu ima, tako da rečemo, Karolinina soba. To je njena soba, sprejemnica, ki je istočasno tudi izhod na teraso. Terasa bo pa kasneje, čez čas, tudi urejena, ker smo ugotovili, da bo treba malo nekaj zamahati, tak da bo šlo v bistvu po tej poti naprej. Če gremo dol mečkem pogledat, vam lahko razložim naprej, ko snimate pa pol sami, če želite. Pa kar gremo v
sedem zraven svojih vnukov. Ja, takoj, takoj. Že gremo. Če mobitel zbrižeš, ste tukaj na Rembrandtovi sliki. Pejmo. Boste se tvoje slikali. Tako je po drugi svetovni vojni to življenje, so oni tudi prostore prirejali glede na potrebe, ne? In so veliko stvari manjšali oziroma pečini in vseh takih zadev. Tako da nekje originalna zadeva je ta strop in pa spode dol v županovi sobi, če ste videli, je ena kmečka peč. To je vse, kar je ostalo originalnega. Vse ostalo je pa dejansko bilo v zelo slabem stanju. In stene, strašno veliko vlage, goba, potem recimo, ne vem, razbite, potem določene stene je bilo treba podreti, ker so se prostori manjšali. Tako da zdaj na nek način vračamo v prvotno stanje, glede na to, kaka je pač situacija ostala, bila v zatečenem stanju. Tako da skoraj vse posod je bilo treba stene popraviti, bi rekel, porihtati. Tudi parket, če je tekle ostal, je bil v zelo slabem stanju, tako da smo ga tudi čist, brusil, mazal in tako naprej. Veliko je pa tudi manjkalo, ne? Ali pa če se kaka stena podrla, pa je bilo treba tisto domestiti. Tako da, če se želi kdo na hitrico poročiti, uradno, ne uradno lahko, ker uradno še ne moramo, pa še čakamo na dovoljenje. To je poročna dvorana namreč. Ja, ampak v zebe, ne? Bomo vsi priče. Zdaj bi kar naredili mi en tak dogodek, ja, ker imamo en tak par, ki si tega zasluži, no, bomo vsi priče. Ja, in ženi... Čudaj se v ženi ne bi stati. Ja, ženi bo po mojem takoj rekel, ja, ko ga zebe. Ja, pa se pa vse ta prosim. Ja, vsi smo priče. Izvodite, vsi ste... Grof, grof. Zdaj bi pa prosila, matičarko, da pride. Potem bi pa prosila župana, matičarka, ti si tukaj. Ker včasih je lahko grof poročal, tudi če še vidite. To so priče. Ne, ne, priče še vidimo. Ti si moja priča, tako. Priča si pa sama dva izberta, ne? Ja, priča si pa izbirata. Izvolite, že. Hvala priča. Ne, ne, sta priča. A ja, jaz sem tudi priča. No, tako, zdaj se pa jaz umaknem. Če ne zvadam, da ta vaš pričani krok. Samar, kam se ne skrijem. Tako. Izvolite, lahko začnete. Začnemo z poroko. Spoštovani, cenjeni gostje, svatje, danes smo se zbrali tukaj, da počastimo z svojo prisotnostjo združitev pred svetim zakonom ženina Dejana in neveste Katje. Moja visokost kot predstavnik oblasti dovoljuje, da gospod Kaplan izpelje v prisotnosti matičarke Sveti zakrament. Prosim. Ja, kaj povej? Treba zakone prebrati, ne sprejati. Ne, ne. Ne, ne. Imate kakšno uno. No, skratko. Naj človek ne loči, kar je Bog združil. To danes sledi. Torej, sta pripravljena, da skupaj stopita v sveti zakon. Poznata svoje obveznosti in dolžnosti, zlasti po noči. Čez dan bodita si zvesta, skrbita drug za drugega in živita v ljubezni. Gospod duhovnik, mislim, da je vaša. Stavimo. Priče ne rad. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Danes smo se zbrali, da vaju združimo v sveti zakon in kar je Bog združil, naj človek ne loči in naj traja do smrti večno. Na vse veke, veke. Amen.
čestitam. Grof, lahko vi prvi čestitate mladoporočencem. Prstane še si izmenjate v znak ljubezni in zvestobe. Katja sprejme ta prstan z znamenjem ljubezni in zvestobe. No, zdaj ga smo gledali. Sprejmeš ta prstan? Sprejmeš. Tam ta malega, reka, če ne boš obvore. Prvo bro, fura lupček. Jo. Jo. Drago, mi se znao prevedo. Države, tvoje imeno, vam začestitam in želim veliko lepega na vajni skupni poti. Ja, kaj pa poroča noč, čigava je? Prima noto. Ja, na poroča noč, se pa ve. Se pa ve. Se pa ve. Ova mi pa šla, Hani, kaj tako ste že šla? Čigava, ti je čigačko. Štitamo. Štitamo. Bi bilo dobro. Damska soba je to bilo. A, to je damska. Damska. Kar vse ceši še ti? Piše. Dame, zdaj bi pa jaz vas vprašala, če vidite, kje so moški. Tam smo jih zapedli. Ja, ne. Gremo pogledati. Poglejte, poglejte, kaj imajo na vratih. Ja, garderobi so in grof grofica. O, par baba so. Tole paše mogoče? V moško zvobo. Ne, ne paše. No, a kdo gre prvi? Kdo gre prvi? Izvoli, ajde, kaj prej. Hitro pejni nos. Skrivna soba, vete, sveče se naši moški skrijejo, ne? Kaj pa nas takle zavajajo? Mi smo še v šahe. Evo, kdo pa nam gre ne pripravljajo? Šah, šah, to je lov, tako, ja. To je damska beneška, v bistvu sprejemnica oziroma garderobna, ne? Ker imamo tule tudi te beneške oblekce, zelo lepe, ročno delo. Čak, da bom mečkem pokazala. V bistvu so unikatne, no zato, ker so ročno delo in dejansko res beneške. To je veliko vlek, ki so po letnih častih. To je vse ročno delano, šivano. V bistvu zelo, res tak, čisto originalno. No? To je grof kupo naši grofici kot eno lepo darilo. No? So pa štirje letni časi. Mama, zima. Ops, kaj mi je zlezla, pa bom pol popravila. Se bom. Recimo, še mogoče tako ne izpostavim, kako. V glavnem, vse so izredno bogato izvezene, zašite in vsaka obleka ima klobuk. Ja, ja. So različni klobuki. Tako da zdaj nekaj je tukaj, no recimo tamle, tale je že skompletirana, ne. Jesen klobuk in oblekca. Veliko blaga notri imaš, čisto poročna beneška zadeva, ne? V bistvu, ampak autentično, ne? Originalna. Lepo, ne? Ja. Ker mi smo to bili na Štatenbergu kot zanimivost in potem, ko smo selili velik stvari, tule še ni bilo urejeno, seveda prostori so bili v slabem stanju, in taki klobek pač ne moramo dati noter. In potem sem jih začasno jaz posvojila, tako da sem jih imela stanovanje, zdaj pa počasi sem vozila nazaj in ravno tokrat v petek sem pa pripeljala ta zadnjo rundo. Tako da zdaj je pa vse doma na svojem mestu.
Ja, ja, evo. Okay. Vidite, dobro, to pa brez Hani pa ne gre ne pri vas, ne pri nas. Bom, bom. Zelo fajn imajo zrih tam. Ja, ej, tudi to je pa, kar sem bil, je najboljši. Uh-huh. Najlepši. Stavlja jih nazaj, ona mama spok ne igra več. Ne, noče, da gre pot. Mami je zmagala, mami je zmagala. Tukaj bo nadaljevanje naprej, bo prišla pa še ena soba, ta soba bo pa namenjena v bistvu tem sirotam, tem otrokom, ali se imenujemo ptički brez gnezda. To so pa ti otroci, ki so dejansko tu noter živeli zaradi različnih razmer, ki so pač jim onemogočile, da bi bili v krogu svoje družine. Tako da to je bil pač en vzgojni zavod, različne mislim, imena je imel. Ampak recimo takoj po drugi svetovni vojni je nekaj časa so bile čisto sirote iz Srbije pa iz Bosne tukaj. Potem so pa pač začeli nameščati te otroke, ki so pač v kakršnih koli razlogov niso mogli biti doma, tako smo rekli. Tako da tam bo dejansko njihova spominska soba. Midve z grofico, jaz sigurno grofica tudi, smo pa prepričane, da te duheci so še vedno tu in men se je zadnjič, ko sem tam bila v sobi lovski, slučajno zgodila, da so gledali taki zvoki in smehec in jaz sem mislila, da me kdo heca, ne. Bilo nas je več v gradu, ampak tu gor sem bila sama, ne. Jaz sem mislila, da me nekdo heca, da bi me rad ustrašil, ne, ker je bilo tak tist, ne, a vede, da pogledam, sem mislila, če ja, ti, ker me, ker nobenga, ko pa zdaj. Zmišljam, sem rekla, ti nagajuček, ti, en fantek nagajuje, zihar bil en otroček, ti nagajuček, ti. Zdaj smo lepo skupi se, fajn, imamo, tak da naši duheci so prijazni in tak da. Pa veseli, da niso več sami, ne, pa da se nekaj dogaja. Tak da, to je to. Krasno, hvala lepa ti. No, zdaj vas pa prepuščam, grem klobase kuhat, so mi rekli. Hitro. No, evo, vi pa ti. Jaz sem se popeljala dol v klet, ko so jo zaklenali. Slikava stropo, bom Maja naredila. Tukaj bo pa soba Antonijete. In še malo pocrtkamo. Okna smo zadali pred police, zdaj še na obnim dokončno pred manjka. Škaj je veliko je bilo umničenega teh sten, ko sem delal, ko so arhivirali. Ja, se takrat, ko bi Marjeta prvič kvalala, je bilo pol kolikor. Ja, to, in zdaj bi veš problema, ker nekdaj niso uporabljali cementa. In ko nekje skoplješ, potem zrhlaš še en meter na okrog. Ne, ker,
Zdaj pa glede na to, da so različni materiali nekde pa danes, potem bi bilo vse tako lisas tudi težko bi zapedlo. In smo dali sanirni ogled vse povsod, da je nekako. Jaz sem sicer hotel še barve, žive, veš kaj je bilo zanimivo, to mi je bilo. Ta grad je imela, vsaka soba je bila ali v enem obdobju ali v nekem obdobju obarvana z modrom. Zdaj, v kjerem stoletju je bilo to, ne vem, ampak vsake, kjerkoli smo to odstranjevali, ker je odpadal, modra barva je bila, ne. Modra barva je bila pa nekdaj najdražja, ne, to so samo bogati, recimo, ne. Čeprav se mi zdi, da ta dvorc ni nekaj presežek, ta grad. No. Se, če boste šli kdaj v muzej v Tržič, oni tudi pa, bodo pa povedali, kako so za te nogavice barvati, ne, to je bilo samo za gospodo, ki so jih v modro barvali. Ostalo je bilo samo naravno, sivo pa to, kaj je bilo, ne, pač vdovce, ne. Za gospodo so pa v modro barvali. Ja, in modra barva, to je bilo najdražje. In tam je po tistem je tudi vse te nogavice so tako razvrščene, kako so pač. Če so dolg časa pustili, so bile trdo modre. Ja, ta muzej je pa fantastično urejen, smo bili predjeti, pa še kustus je tak, ja, prav, tako je, ja. Dober, odličen voditelj. Ja. Pa gorem še no, eno. Tam tam se vidi, kako, zakaj so bili oddeljeni. Čisto na točno sem eno vsevo vnubo, da gre iz dobro. Ja, to je to. Fotogenični pes, nega. Tega pobrenika se. Zelo inteligentna gospa. In tudi vidim, da ste zelo družinski človek. Vam je dom, družina, veliko pomeni svetost. Zelo ste poštena in tudi vidim, da imate stresno in odgovorno službo. Vidim poroko pa dva otroka. In zelo ste zaščitniška mama, tudi zaščitniška partnerka. Moram reči, da ste zelo dober vodja in organizator.
vedno skrbite za druge, nas včasih pozabite, ampak tudi bo prišel čas, ko se bo vzelo čas zase. Zgleda, da otroke že imate malo večje in tukaj zdaj veliki otroci velike skrbi, ne glede kukinkaj. Ampak vidim, da bote šla nepoškodovana čez določene življenjske procese. Otroke bote poročila, jih do kruha spravila. To je vaša nenehna skrb, kako bom otroke do kruha spravila vse bo. Poskuste odmisliti ali pa misli preusmeriti kam drugam, ker vas je škoda, ker to vas dela bolj stresno in zdaj, niste materialist, imate pa rada finančno varnost in stabilnost, zgleda, da službo imate, to pomeni, da v tej službi bote ostala do penzije, vodovač povejan, ne vidim, da je bote zgubila, ne vidim, da bote zamenjala, tako da tukaj imate varnost, stabilnost. Zdaj, zdrava ste, včasih mislim sicer zdravnik, ne morem vam dati diagnoze, če bote začutila kako bolečino, težavo v trebušni votlini, takrat stopite do zdravnika, ne bo nekaj hudega, ampak lahko tudi nek poseka, je to na ginekološkem področju ali pa nekaj, to lahko čez 2-3 leta, ni nujno, da je že zdaj, tako da tu biti malo pozorna. Operacij ne vidim, poškodb ne vidim, na sreč tudi ne, vidim visoko starost, vidite, visoko starost bi čakala. Zdaj bolj imate direktno vprašanje, lažem vam tam nikavo, to je pa nasplošno to. Hvala za sodelovanje. To je ogledalce, ogledalce na steni, povej. Ja. To celo on zrihto. Ja. Pa tak kapelce to dela, pa tak. Pa se rekel, če bi on delal, pa jaz kasira, bi bila bolj bogata. Ja. Evo Štefka, le, jaz še ti moja jakna, dal glavni mi. Jaz sem pa plač faro. Evo gospod, da bi pekla, veš. Na tole, zdaj to razli. Super, stava te gospod. Pa leta se kam nam jaz prijme. Jaz sem otroke sprašvala, kak primek si naj zberem, ne? Ja. Ti si si ga zbrala. Ja. Tako jaz povem, Minko. Okay. Jaz bi da povinca, ko mora za vsakom obicu povedati, tu je hodice. Ko vic poviš, pa moraš pa reči, jaz sem si vico. To je vico. Začneš v mrličju govoriti, so vsi začnejo jokati. Boste kaj nazdravili te? Že če imamo. Zdravje, zdravje, grofo in grofici in otroki. Da. Zdravje mlado poročencim. Jaz sem pa ženjen, sve mi pa ni zapit. A si posnel našo vadečko banko? Je, a ja vidiš. Ja, pa ta mal je igral, zdaj še bo pa ena igrala. Se ne upaj bolico zmagali Hrvate v rokometu. Jo, še bliž. Pa če nimam krat. Sam gospod župan nas je častil s tem vinom, ampak on ni vedel, da se bo na predvoru to pilo. Zaprotnim štiri. Pivar, da.
Super, ja pa še bolj. Hvala. Ti si ga sam pil. Ja, jo pil. Ti si ti za sebe prinesel. Jo, veš, da. Zmih v šampa. A vete, ko so bili v vojski skupaj, Gorenc, pa Štajec, pa Dolenc, pa so se pa celo vojsko, celo leto so se menili, da ko prije domov, bojo pa piknik na del. Je rekel Štajec, je rekel, ni problema, je rekel, jaz bom vodojka prinesel, Dolenc je rekel, ni problema, je rekel, jaz bom sol svička prinesel, Gorenc je pa študiral in cajt je rekel, jaz bom pa brate pripelo. Tako da je vsak nekoga znam, ne? Ja, ja. Iza, Zarja. Zarja. Daj mi tamle iz škatle, vzame eno flašo, pa mi jo prines. Ni treba polno, kaj pravda. Naprej stopi tiste karira sekr, pa je škatla, tam, ja, krasno. Tis prinesi. Kaj je mlado poročenc, a si kam osavo, kaj, ti smoka, ti kaj je. Pa, študira kako poročno. Zarc je tamle na mizi. Minca Beniško. To je pivo. Le, samo da išaš. Šta ti tule note, le. Pivo, sam, le. Sam servola. Le, tule šitaljana. A si že, ja. Noč. Tek se spole, pa ne. Tek se spole. Kaj je s vaše, grfki? Kaj je s vaše, grfki? Tako je. Ja, mlado poročenca, da te pa ponašajte lepo, no? A vidi vas, da že kar izkustila tudi. A te že na taj prsta ne dala, da že močuje ta. A te že močuje, da te dala prsta, da ne da. Medveda, ne? Pa jaz bom koristil, gremem krogo, krogo, kjer nima. Ne, da ti je dal ta pravga nazaj, tu ne pogledaj. Dej še Klemeno, kozarc, Klemen ima. Jo, dej pa te tudi telefon na giroskop. Kropini ne snemajo, veš. Klemen, ne pa, želam daš ti to matko dol, da te malo vidimo, no. Ne, ja. Na zdravje, fanti. Ja, na zdravje. Pa ja nisi Gorenc. Jaz sem to povedala, da imamo izkušnje. Izmete kvaše. A z levo rogo, ne boš nalit. Dobro, hvala. Jaz sem prav vesela, pa dejansko res, da ste vsi danes čas najdli, pa da ste prišli, kaj ne dela. Bohorci so odprili. Bohorci! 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 Najboljši posledki so, kada drži glas vinov. Pravim, da hvala lepa, ker ste se danes vsi odrežili, ker je tudi nedelja, pa je dejansko družinski dan. Danes tole posnetke, kar imamo, sami pa kar ima Klemen, bomo tudi nekaj zbrali ven za zgibanko. Klemena bomo nafekali, da nam bo naredil filmček. Opremo ga bo sicer res iz eno glasbo, tako ti imaš. Klemena vam nisem predstavila, on je dejansko, bi rekla, ima celjske grofe v Malem Mezincu. On je tudi kar nekaj snemal v tem, tudi sam v filmih sodeloval in njegov oče in mama. Tako da snemal je tudi nas na Žovneku, ko smo snemali film o Frankopanki. Potem o gratu v Stricu tudi vse in on ima tudi lepe posnetke z narave, tako da bo to vključil v naš dejansko filmček. In pravi, da nas bo spravil na YouTube, to se pravi, da je to ena oseba, ki nam bo veliko naprej napravo, je pa tako, da ne me... Alo? Govor. In tukaj bi pa prosila, kje imamo pa mi našo Minko, da bi se tukaj z Minki zahvalile, da nas je tak dalec spravila. Namreč, zdaj smo naredili tudi nov statut, ki je bil iz leta 2003, treba ga bilo popraviti.
ker namreč je bilo to star zakonik, stare zadeve, da bomo lahko tudi kandidirali in zdaj je šel in star statut gre v šaro, staro šaro, zaprli smo ga v omaro in z tem novim statutom bomo zdaj tudi šli v to smer, da bomo društvo v javnem interesu, takrat bomo pa lahko tudi kandidirali na kakšna sredstva, to nam je bil cilj, da bomo lahko kjerkoli se naprej in v tem primeru me je Klemen prej malo upozoril na to, da bi bilo pa fajn, da bi kakšna sredstva dobili, da bi tudi kak oren filmček posnel iz kako pravo zgodbo, ki jo delamo, to se pravi Schattenbacha, ne, to bomo pa potem dorekli, ker so pa ta kmečki punt potem v ozadju, tako da imamo kar nekaj planov za drugo leto naprej, Rimljani tudi bomo, ker je šlo čez naš kraj, dejansko gre Rimska cesta in so Rimljani dejansko pri nas bili prisotni, tako da je bi vas pa tukaj prosila, da saj tiste dogodke, tu vas pa res prosim danes na glas, ki so pomembni, da se kolikor se da res udeležimo. Ona bo pa rekla, da po roke na roke. Tisti škvar, ja, pa ni. No, tako, to je z moje strani, je pa rekel Schattenbach, da vam še ima neke stvari zapovedati, zdaj pa predajam besedo. Kaj, če mislim, da daš še vici govoriti, ali kaj resnega? Mi dva smo resen par za vsemi zakrementi in prosim, da se držiš tega, kar imamo mi pri naš doma. Absolutno, mene samo udar zanima. Kdaj bo mene tudi, kdaj bo božičica? Kdaj bomo za to dobili, ne? Jo. No, nekaj je, zdaj pa res to, nekaj teh dogodkov, namreč zdaj smo že nekaj prepoznavni, ne. Smo se malo prebili, če bi je nekaj rekel, komercijalno na tržišče, ne, bodo tudi kdo povabil na kakšno prireditev, da se ne bo treba sam ponujati in fajn je, no, da vse to tak tempo držimo tudi. Je pa res, moja malenko Schattenbach, mislim, da je za nas bila največja pridobitev Minka Jerebič, gospa Minka Jerebič, ki se zelo angažirala in zelo velik strokovno pomagala, ker sami, torej mi, koliko nas je, zmano vred ne bi bili tetej akcij bila. Pregovor pravi. Moraš biti na pravem mestu v pravem času. Zdaj smo mi na pravem mestu v pravem času. A še lahko pa nekaj povem. Zvoli, jaz bi pa tudi v imenu vseh pa to se zahvalila naši grofici za vse, kar je naredila obleke, vse nam zašila. To pa žuri. Je bilo težko in verljivo, da bi kdo drug, ampak kaj še ne. Ja, hvala ti. Ja, pa kuharci, da nas tak časih postreže, danes imaš dopust, ja, da nas takle postrežeš, pa da si prevzela to nalogo, ker ni to kar enostavno, ker to je obveznost, ne. Jaz bi mogla razdeliti naloge, ker enostavno sama ne bi uspela, sem pa imela med tem časom kar ene hude težave, vi niste tega vedela, jaz sem imela zgorelost. Je normalno, če si se... 24 tega se ne da povedati. To je pa Felix baterijo mejo. Za umakito, no pa je pa sineka poklico na pomoč, zdaj pa to lahko. Zdaj pa tako, zamite si, da je še eno, tak mu posebej, hvala za vse, kar je. Za sodelovanje. Čisto tako je nekaj. Bi pa rekla takole še pa nekaj. Ker si jaz imela namen takle iti, pa se me malo zmotli, a ne? Vojko to, ker dela krasne slike, ti, ko boš zdaj lajno igrala in naši družinici, ko je mama tako poskrbila, da imamo tak podmladek, no a tako voziš te za zadevo, a ne pa financiraš po glavnem. Krasno se imamo, jaz bi rekla, da če je kaj bilo na robe, dajmo se dati te zadeve mečkano v en predal, pa s Toni Belanom naprej, veliko lepega nas čaka. Na krajske. Kaj se še
Ej, tu ma pet! Moje zavala, ne dalje, A ste videli krvavc tam na gor, kako se napomija? Ja, moramo povedati, da imate zdaj tudi se zelo fajn počutimo. No, kaj je dobro ne bilo? Doma. Kaj je dobro ne bilo? A punce ste kaj probali čokolade do Literja? Ga niso nam ni žal, veš? Jaz sem pa samo to. A veste, kaj jaz lahko veliko pijem zraven, ko snemam? Ja. Ko imam dober stabilizator. Tu si zamejo. Ne se ne gunca, ja. Hvala Bogu. Zdravje. Zdravje.